No, tako zgodni pa že kar en lep cajt nismo bili. Danes je z mano spet Martin. Jo, kaj bo posebnost današnjega izleta? Tole je moja spalna vreča in tole ostane doma. Ti je tudi nima sabo, ne? Tudi nimam, ja. Tretji udeleženec jo prav tako ne bo imel, tako da to bi bil današnji ziv brez spalne vreče. Preživeti noč. To kot deživa, ne? In to v deživ. Pičeva za v Škofjo Loko še po tretjega komada. Na moji desni strani imam gozdovnika na sončni strani Alp, tako umetniško ime, Drgoš pa Silvo. Jaz sem zasledil njegov YouTube kanal, ukvarja se s preživetjem v naravi že odraslih let, tako da se mi je kanal zdaj zelo zanimiv in sem ga povabil na izlet za to. Jaz mislim, da sem imel fajn, napoved ni glih. Rosna. Ja, rosna, ampak mislim, da bo kar fajn. Da gremo kar v akcijo. Ajde, pičimo. Rumena kapica. Kje smo? Na Jelovci. Tako. Na Rovtarci. Ustavili smo se iz enega samega razloga, ker je cesta neverjetno ledena. Ja, to je kar zanaj. Nas je kar fajn na stran zanesel. Da bomo pot nadejevali kar peš. Se parkiralo prvi priliki. Jelovca je se prav hribovita gozdnata planota. Tako. Ja, je kar prava divjina tle gor. Ja, zelo velik področje, nenaseljen, gozdnat. Glih prav za nas, ne. Tako. Snega je še nekaj, kakor vidite. Tako da, mislim, da ne bo treba listov lizati za vodo, ne. Ne. Pa tudi dežja bo dost, tako da mislim, da voda danes ne bo problem, oziroma te dva dneva, da jo bo v izobilju, tako da se jo bomo še otepali. Zdaj, čez dan je napovedan, so napovedane neke občasne padovine, pa ali čez noč bo pa dež zajel celo Slovenijo, tako da, ja, bo zdaj le prioriteta. Vzpostaviti base camp prvo, a ne? Tole imamo v bistvu hrano za dva dni. First Corner Shop priskrbel tele dobrote, kar dajte si v ruzake spakirati. Vid dokaj rad je, tako da, ja. Zdaj je za to poskrbel, a ne? Seveda. A še kdaj ni? Treba. Ne. No, vidiš. Da skoraj razvajam, ne. Na začetku sem omenil, da bomo brez spalne vreče prespalo, ne, ampak ne samo brez spalne vreče, tudi brez podloge, v bistvu. Ja, tak je bil dogovor, tako da jaz nimam ne spalne vreče, ne podloge. Ja, je rekel Silvo, da naj bilo prav nač fore, če smo brez spalne vreče, pa da bi pol na podlogi spalo, ne. Če se gre brez vsega. Mal hecen bi izgledal, da pol imamo, pol nimamo. Tako da. Kaj, moram pol tale Armaflex dol odvezati, ali kaj? Drugič nisem ta prav. Zdaj, če je prvezam, pust ga go. Bomo imeli za malo v ognu posedeti pa to, ampak spalimo pa brez. Ne bomo golfali. Ne bomo golfali. Drugič ne bom postal Silvo approved. Ti sem je pa všeč, da vse jaz enkrat ne vodam ture. Danes bom lahko lepo sprostil, Silvo bo lepo vse aktivnosti imel, če sem vam sam povedal, kaj delati, ne bo treba kaj dosti razmišljati. Jaz sem direktor. Nekaj, jaz sem vedno un, da je pač, mislim, nalogo, da pač imam navigacijo, če jaz vse, ne, kje se bo šlo, danes pa lahko jaz možgane malo na off dam, pa... Znači vidi, potem ti danes turist. Ja, v bistvu, ja. Jaz sem pa turistični vodič. Tako, ajde, pičemo. Evo, zdaj bom se spiril v bistvu tale The North Face Anorak, ne. To je zene vietnamske tržance, tako da prejeno sem je že drga že čisto ničla po parih dneh. To je tako, včas dobiš dobro rovo, včas pa ne, ne. Jaz sem strica iz Vietnama za vse tiste, ki še ne veste. Vsakič, ko pride, mi prinese par teh The North Face-ov pa še kaj z unih njihovih marketov. Evo, prišli smo do konca tele gozdne vlake, zdaj pa gremo v divjino, v prostranstva jelovških gozdov. Evo, odločitev je padla, tale smo kampirali, snega imamo okoli nas kar dost, tako da voda za kuhat bo, ne. Suhih smerek je tudi dost, tako da bomo imeli za kurjavo, tudi blizu. Ja. Pa ostal gradben material za tabor. Tako da prvo streho, ne, to je zdaj prioriteta. Ja, streho moramo za to narediti, ker zdaj tudi v bistvu praktično nič ne pada, pa moramo ta čast v ta namen izkoristiti, da si naredimo pač neko zaklonišče. Tukaj je Silvo parkrat videl, ne, volče sledi. Ja, po tej poti, ki smo mi šli od avta,
Jaz sem zdaj, kadarkoli sem šel, sem videl sledi, kar precej velike sledi, tako da je verjetno kar en tak malo večji samec. Ampak je pa en. No, bi bilo kar zanimivo, če bi se kakaj ponad slišali. Bi bilo fino. Bila kar romantika, ne? Evo, zdaj smo začeli za nabiranje materialov za bivak. Kaj? Mala se ustal. Martin se tlele dobro spomnil, se je kar na drevo obesil ruzak. Gozdarska obrt teče, a ga bo zrušil. Zdakne se. Baba! Rok! Lih prav, včer sem imel pool v fitnessu, danes imam pa push na terenu. NA okvir oziroma A-frame, a ne, je narejen, zdaj pa kaj, zdaj bomo obtribimo naredili na še enega vmes. Demo ta prvo še enega. Tako? Tako? Zdaj pa samo kol, ne? Tako. Pa kuj nared vozu, kuj ja, da ti fiksira še enkrat, pa še enkrat. Temu se reče usporedna vezava. Če sa tacga pa še nikoli nismo naredila. Dobro, ti si pri skautih verjetno že. Ja, seveda. Ja, se mi bojo vsi skauti pa taborniki smejali verjetno, ampak vse enkrat prvič, ne. Tacga hotela Pintarič pa še ne za me, no. Za Martina je pa to pač, just another day in the life of a scout. Pa za Silva ta tudi, no. Seveda. Jaz sem najmanj izkušal. Krče, nikolika dela. Takole. Evo. Tako, zdaj pa tako, ne? Tako. Evo, okvir je zdajle že postavljen. Zdaj moramo pa sam še po stran vsake palce, takole dva količka narest, da zadevo fajn fiksiramo, ne? Tako da dobiva obliko počas. No, tale dva količka pa jaz naredil, prav? Prav. Ok, zdaj smo pa pod tole konstrukcijo dali takile dve dobli. Zdaj bomo pa takole cak, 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 čez veje dali, ne, da bomo v bistvu imeli neko postlo. Ker kot smo že povedali, armaflexa v blazin ni v igri tokrat. Ne. Ni. Obala! Ja, do samla jih moramo narediti, da smo pa samo pa takole trije usporedno noter ulegali, ne. We need more lumber. Martin je tlele pridno že nabral les za kurjavo, ne? Noč bo kar dolga. More lumber. Surovina je obdelana, zdaj pa je treba poključati v kompleks hotela. Direkt na komod. Super. Je, v redu, a? V glavnem namen tega dvignenega ležišča je v tem, da tla so mokra, mrzla, da dobimo pač, da se dvignemo v tal, da pač dobimo nek zrak od spode, da ni take, da ne hlad ne udarja v hrbet potem, ko bomo ležali. Pa da je ravno, ne, je tudi fajn, da se tole naredi, tako. Da ni krivo, ampak da je v vas rvago ležišče, ne, ker tlele na tleh ni glih. Na konc bomo fiksirali ležišče, da se ne bo vozil sem pa tja, pa smerikove veje še naložimo. Ja. Jogi rabimo še v bistvu. Jogi še naredi, nabrat, tako. Oziroma, ja, ga sestaviti. Vidim, da si tlele še neko konstrukcijo naredil, ne? Ja, to bo odbojnik toplote, tako da bo v bistvu ogen bo tle nekje, tle bomo hlode še naložili in se bo ta toplota nekako odbijala v sam bivak. Se pravi, tlele bomo zdaj cop, stekali. Evo, zdaj pa ravno tle še dva količka, takole zabiti, da se nam ne bo ležišče odpeljali med tem, ko bomo spali, ne? Evo, bo še malo snega zagrabil. Odbijač toplote v gradnji. Kaj si vzamemo 5 minut, pa gremo tiste kosmiče pojesti na hitar. Silva je built different. Evo, on bo sam energijsko pojedel. Ja, ja. Mi do pa še rastava, pa rabba. Pa rabba energijo. Zop moji najljubši, moji novi najljubši kosmiči. Tele sem prej vas čas jedel. Ampak tele imajo not še več tega tropskega sadja. Pa granole so tudi not. Natural turkey jerky. Meni je to tako dober. No, jaz bi lahko 5 teh vrečk pojedel, presežem. Pač ko, malo žvečeš, malo si razmiguješ, čeljust, ne. Malo jawline si malo gradiš vmes, ne. Je dober, ne. Malo šprobu, Silva. Še fajn slano.
Zdaj, da so list gubiš, ne. Zame za naslednjič lepo prosim, ker 100 gramsko porcijo, ne. Ker tega le je zmanjkalo. Že skor, pa tudi se dobro. Njom, njom, njom. Ha, ti bo še tale odbijač toplate dokončal, nač mi da z Martinom greva pa po naši jogi. Zdaj, vedno, ko nabiraš vaje, je vedno fajn najprej na tleh pogledati, če kaj najdeš, ne. Z Martinom smo najdele tole podrto smreko. Tako da bova za naš jogi uporabila kartele smrekove vajce, okay. Ki se je držijo. Ja, ta lepo drta smreka je zlata jama za jogi material. Evo, ajde. Me prav zanima. Kako se bo spal na temle. Pač nikoli do zdaj še nisem prespal brez napihljive blazine, tako da bo kar zanimiva noč po moje. Opa! Evo, stelja. Jaz sem pa pričakoval, da se bo tle že eno dojk vrtel gor na ognu. Je bil že spečen, ampak mi je ušel. Dobro smo obdelali tole smreko. Še zadnja pošilka posteljnine, pa po mojem imamo dost. Evo, piče nose eno rundo. Upam, da je toliko doben, kot zgledano. Jojo. Drga so ful odoven. Se bo dal preživeti noč. Kaj? Se bo dal preživeti noč. Dormejo hu. To, da imaš dobro spalko, tlele na timo ne spiš kot dojenček. Ja, če imaš dobro spalko. Če imaš dobro spalko, a ne. Pa vse smo 30, to se bo zagrel, to bo. Ja, ni bil neki prepričljiv silo s tem pogledom. Moje se ne bo spalo, ampak se bo bolj dremal, a ne. Evo, pa vidim. Evo, zdaj bomo tole šotorko, še fajn s temile klini, pritrdil, zaradi tega, ko po noč bo padal in mora biti kar se da dober napet, a ne. Žiš krebla po caradi. Ja, zdaj le ga bo začel malo padati, ne. Prej ga ni čist nač, zdaj le pa počas. Zdaj le se pa počas ne bo odpira, ne. Glih prav, če nam še ogen uspe zakurat pred nalivom, bo pa še toliko boljš. Zdaj smo zaprli tale zadnj del. Da bo čim manj toplote uhajali po noč ven, ne. Zdaj smo še eno šotorko zvezali. Tako da, tole je pa že kar ena taka cozy lukna, ratuje. Zdaj bomo hotelu Pintarič dodali še pred sobo, ne. Bobo. Še v srednji temel je treba fajn fiksirati. Tale se ful hiter voda nabira, takole, ne vem, pol litra se je po moje nabralo v 5 minutah. Tako da zdaj moramo, evo, vzpostaviti žlebove v bistvu, a ne. Zdaj smo to takole dol fajn fiksirali, da špona dol pa da voda vteka. Tole pa na mest kroksov, a ne. Bo je bolj prav prišli. Vodovod obratuje. Tale po tej vrvici se strehe voda steka direkt v tole kantico. Ko bo ogen, v gata bom šel takole. To sem lepo stoširil, presežam. Ja, v takih le razmerah ni kar tako zakurt, ne? Ne. Se je treba kar nagrati. Zdaj le dajemo, cepimo na pol tale debela drva, ne? Da prijamo do sredice, vsaka je pa suha, ne? Čaka še kar nekaj dela. Pa bomo mogli pa na take fine opilke narediti iz lesa. Da jih bomo lahko vžgal. Takele upilke je zdaj treba narediti, ne? Pa kar en tak zajeten kupčak, ne? Ki jih bomo rabili. Boljš več, kot pa premal. Evo. Silvo se je pa zdaj smole loto, kakor vidim. Bomo eno kepco smole naredili, da bo malo boostala tale naš ogen, ne? Mal si ne pa zliv, pa se 1, 2, 3 urežeš. Sloh ni ne vem kva, sam, ko se ti ven kri zliva in je pač pa res moteče, tako da sem dal zdajle flajšter gor. Prvo pomoč morate vedno obvezno imeti sabo, ko greste takole v naravo, ker so ti mingrede
kaj zgodi, a ne. Je pa še flash, treba ne more odpreti. To je pa kar sramota za srednjega zdravstvenika, v bistvu. To je pa kar velika sramota, evo. Aj, poškodba. Ja, poškodba. Skoraj mi je prst odletel. First try. Vamo zapel. Dviga plamence. Ne znam ti. Vamo še enkrat. Dviga plamence iz ognja. Saborišča našega. Ni pevskega interesa. Ne. čakajte, kom jaz ukulele prvleku na planom. Pol pa na avta imela izbira, bo sta pa mogla nekaj zapeti. No, evo, tlele noter v tvele plastični vrečki zaenkrat počiva, da se ne zmoč. Pa bomo pa zvečer dal na plano. Ne. Kakšno sivo pot pa slovenskega naroda, sim pa že znamo. No. To samo pa potrudili skaj pa prav. Gorilnika tokrat nimamo sabo, tako da če bomo hoteli pripraviti kjer ga izmed tehle obrokov, bo treba pač vodo zavreti tam v tej lemenaški. Preden pa si naredimo zajez, bomo pa en čaj naredili, ba je, ne? Tako da najbolj, da gremo kar na brod. To pa, zdaj Silva povedal, kva vse bomo not vrgli. Še nikoli nisem skuhal takole čaja z teh smrekovih vršičkov ali ne vem, kva bomo uporabili. Vidim, da so neke lišaje dol not. Kaj to so borovnice? Tole je od borovnic, če bo dal kaj od sebe. Se pravi, jagodičev je lahko tudi not damo, ne? Tudi. No, grem jaz po jagodičev, ja, prav. Prav. Evo. Jagodičev je. Kaj sklepeva voda gor, ne? Dobar zgleda. Takole, upam, da so vse jagode, da nas ne bom kaj zastrupil, ampak ja, mislim, da bi mogli biti uredno. Ok, se pravi, imamo mešanco jagod, lišajev, sem tehle smrekovih vršičkov. Pa zelo pomembno v takih razmerah, da si pač tekočino vnesemo v telo, predvsem toplo, da se pogrejemo. Ja, pa je fajn, če, mislim, kar paše, če ni to sam neka pogreta voda, ampak če ima malo kusa še zraven, ne. To je pa. Tako da. Noč, zdaj pa, aha, še Martin. Evo, še Martin je prinesel. Ja, to pa ja. Ja, noč, zdaj pa, je ta voda že zavrela. Ja, je, ja, že vre, voda že vre. Opala. Voda že vre, super, ca. Sestavine. Kolik? Ene. 10-15 minut, tako da se tudi malo hladi. Ok. Tada tele naše rastlince dajo neko aromo. Ok, me prav zanima, kak bo okus, pač nijem sploh feelinga. Ja, sam ga kar fajn graje. Pol, ko bo malo večji ogen, zvečer bo ne bom rekel super, ampak bo znosno. Da se ne bom nič zarekel. Če bo super, bom pa jutri zjutri povedal. That's the life, man. Naš 100% eko, bio, veganski čaj, brez aditivov in brez konzervancov je pripravljen. Malo je še vroč. Dobar je, sem mislil, da bo bolj tak grenak, kot tako. S tem, da ni mislil. Da sem malo skremžil, ko ga bom spil. Ne, sem res mislil, da ko ga bom spil, bo tako, da mi jo kar zategnal obraz, ampak. Ne, sem čist naravno. Vrhunsko. Super. Evo, voda za kosilce se kuha. Martin se je odločil, da se bo malo spočil pred naporno nočjo, a ne? Kaj bomo? Bolognes, karbonara z lososom. Pasta bolognes at its finest. Dobar tek, fanta! Dobar tek! Pici je naredil. Želočki so siti. Zdajle je pa vid malo zaspan rad, tako da bo moje en power nap steko, a ne? Martin je tudi že tle. Danes je bolj tak lenoben dan zun dežuje, tako da ne moramo kaj dosti aktivnosti početne. Tale vzmetenca kar dobro deluje, pač dejansko potrudim se, da bi spal tako na malo tršom jogijo. Polet mora biti to noro udobno, no. Lahko noč se vidimo čez, ne vem, pa urca, eno urco, kakor nam bo pač pasal počivati. Dobro jutro. Aha,
tako se pa da, ne. Ja, tako za eno urco sem zaspal jaz. Martin je že prej je. Spal, tako da ti še celo malo dal. Ful dobro, jaz sem celo sanjal že začel. Oh. Zdaj bova šla z Martinom smalo nabrat z okoliških smrek, da bomo pol bakle naredili. Eno baklo bomo naredili. Ja. Da bomo imeli malo natur razsvetlave. Bo kar zanimiv po moje. Nikoli če nisem bakle naredil, tako da jaz se veselim. Boš ti tle počakal, se ožgrel, mi dva pa ta lepljiv del opravila zdaj. Glej, ta čank smole. To po bruhanju malo smrdi, da po vohi. Pa res. A ni? Inventori se pridno polne, a ne? Smo že na polovici kapacitete v bistvu. Ja, to je to. Zvrhane. V Minecraftu je malo lažje to. Samo odpreš inventori pa daš. Stik pa premok pa imaš baklo. Silva je zdaj tole baklo obdal s tem povojem za prvo pomoč. Zdaj bomo pa še smalo takole fajn namazal čez. To pa še enkrat povoj čez, a ne? Svečani prižik bakle. Achievement unlocked. We made the torch. Kaj dobro, kot da bi igral en horror game. Ja, dejansko. Bio UV z baklo, veš, kot ko hodeš. Tole pa res budi primata, ki se skriva v tepej. Tole pa next level, ej. No, med tem, ko sem vihtel tole baklo, je Martin probal narediti še par fotk in tole so bili rezultati. Na prvi fotki zgledam kot tist golem iz Gospodarja prstanov. No, na tejle drugi fotki sem pa po mojemu mnenju še najbolj podoben tistim enookim velikanom Kiklopom iz grške mitologije, ki so se pojavili v Odiseji. No, jaz sem to fotko potem objavil na svoj Instagram story in nekdo mi je napisal, da me v zadi nekaj gleda. Jaz to fotko še enkrat odprem, jo malo bolj podrobno pogledam in glej ga zlomka. Za mano stoji nek jelovški demon. Pač ta stvar ima oči, nos, usta in pač glavo, tako da ne vem, kva je to bilo, mogoče najbolj, da to kar skrivnost ostane. iPhone je zgleda sliko malo po paču med fotkanjem, ampak to je pa kar scary, no. Pač zgleda realno. Ni Photoshop, tega nisem sfejkal. In ja, možno, da se je zaradi mojega ušesa pač to naredila, ne, ko sem se pač premikal, ko ima dost podobno glavico kot mojo uho. Vsak si naj predstavlja po svoje, kaj naj bi to bilo. In gremo naprej na video. Samo je presenetljivo dolgo gorela. 21, 125 minut, ne. Ura je pol desetih, kmalo bo čas za večerjo. Prej pa sem rekel, da se moram še stuširati, ne. Da, ti se kaj kopaš v mrzlih vodah pa to, v ledenih rekah. Ja, ne. Včasih za kakšno stavo sem se, zadnje čase pa ne. Se pravi, jutar odpade kopanje po izletu, ali obstaja kakšna možnost, da te zvlečemo? Mislim, da obstaja. Obstaja, no, super. Ja, na vsakem izletu jaz posnamem tudi še nek kratek TikTok, tako da zdaj sem si izmislil en scenarij, tako da ga bomo zdaj posnel, a ne? Na koncu pa seveda čaka osvežitev, kar pokaž tlele gor. Tegale našega strešnjega zajetja. Tole se bo zdaj v roku parih minut name zlil, ne? Ja, nač najbolj, da se zarola tale TikTok, pa boste videli, za kva se gre. Kot mlad posameznik, ki hoče iti v letu 2024 na svoje, sem ugotovil, da je glede na cene nepremičnin dejansko najbolj spet kar v lesenem bivaku na smrekovih vejcah. No, na moji parceli je z ekonomskega stališča najboljša varianta ogrevanja, kar taborni ogen, ne. No, ko pride do deževnega obdobja, je kar fajn izkoristiti tole vodo, ki se ujame in se stuširati.
zato ka potem, ko pride suša, več tega luksuza ni, ne. Smo izkoristili edini žeton za tuširanje, ko sem ga danes dobil, ne. Čez kakšne 2-3 urce pa bo verjetno še kakšen padel, ko se bo spet navral. Drugač voda je bila ful topla, tako ne vem, ka morje. Ful se je segrel zaradi ogna, vse skup gor, ne. No, zdaj pa vajna runda, ne, ali boste smrdeča šla spet? Ne znam, kar smrdeč. A? Ja, sem to pa vajo ne bom vohil v hotelu Pinterič, pa vsta pa zun spala. Ja, treba se stoširati, lej. Mi imamo neke higijenske standarde, a ne. Martin je prevzel delo sobarce. Ja. Pa nam v redu interior. Good job, vid Pinterič approved. Hvala. Silva, tam se pa tlele po rogno grejeva. Sloh ne ve, kva zamuje folk, a? Ka so v lajfu niso šli kampirati. Takle, ogen, koliko bi televizijo gledal. Ja, mislim, to kar, jaz bi v ogen lahko gledaš ure in ure, pa se ne naveličaš, ne. Ja, to je res je zanimivo, ni? Svoj čarma, nek, ne vem, nek, neko privlačnost in gledaš, se mi zdi, da je to... Pomirjajoče, pa še ta škreblanje. Dežja zraven, ja. Dežja v plakti je pa sploh nekaj posebenega. Pa se malo je za publika. Kašen feder ven gleda. Ja, takle je ful preveč dvignen. Pa je zdaj treba tu poglihat. No, super. Me veseli, da tako zauzeto pripravljaš. Da bomo vsi udobno spali. No, to je pa lepo, to je pa lepo. Če bomo kaj spali. Ja, če bomo kaj spali. Bojne rane, imamo ranjenca zdaj v bistvu, ne, tako rekoč. Dobar, se bo posušil. Imam jaz še ene hlače drgač. Dobar, ja, kaj je dobro, cel si mokr. Shit, ej. Jedi pa pas, Martin, da nam še tebe zalil. Streho je probal točati, to sem pa se na njega zlil. Ni mi mar bolečim, z njimi živim, osnovim se. Da naroda sin. A ti skaj posnel to? Ja. Yeah. Dobro, da nis rekel, da ga že bil pod pritiskom. A ja, moj glas ne bi bil toliko žameten, veš. Evo, ura je pol noč. Martin je prejle. Zaspal ob mojim petju, sem tako lepo pel, tako lepo uspavan, ko sem zaigral, ne. Ja pa si kar ene, pol urca si kinko. Če ne, celo urco. Ne, urco si kinko. Tako da zdaj pa Martin ven šel, pa bo ogen stražil, ne. Mi dva Silva tam pa bo šla malo spat, pa se pa spet zamenamo. Kako se je zalegl, kako lahko na trbuhu spi. Zanimivo. Ok, en mrtvac gledat, le noto. Passed out. Saj jaz bom tudi kmal, upam, no. Upam, če mi bo ratal oči zapred za par minut. Da ti ne bo ugasno ogen. Ja, jaz grem zdaj spat, tako da to je zdaj tvoja odgovornost. Drugač bo pa kazan, če ugasne. Stražni ogen, ne, oziroma večni ogen, ja, ne. Ampak pa vsi fašamo, pa moramo vsi to kazan narediti, ne. Da smeno ben mu ugasen. Mi smo enkrat, se spomnim, ko sem bil tam mal, sem bil z medvoškimi taborniki na enemu taboru, en sedem razred osnovne šole bil, to se mi zdi, ja, je bil sedem. V glavnem in enim tam malim ugasno ta večni ogen, ne. In potem je mogel cel tabor zakažen zjutri pred zajtrkom, trikrat na en hrib, kam že, na kostel, smo mogli laufati gor dol, zaradi tega, ki je trem frocom ugasno ogen, tako da. Skaj mi je tako smešno, kako leži. Vansko zgleda, ken mrtvec. Ja. Kde bi ga videl, kaj notar pospravlja, nikad. No, pa kaj ima še čevle gora, veš, tako zgleda. Kva ga obdeluje, vaj. Pajkice, dve trenirke. Jaz mislim, da me ne bi smel zeps, no, ampak čez kakšna ura te bo. Ja, thanks. Pa boš občutil, koliko je spalka res pomembna. In... Hvala za spoilerje. Ne bi, tudi če ne, ampak okej. Okay. Noč, ti kar ogen lepo čuvi. Jaz grem pa spat, kolikar bom pač lahko, pa se pa zamenamo. Ajde, čau. Lahko noč. Lahko noč. Evo, eno urco sem oddremo. Zdaj sem se zbudil, ura je dve, najdu sem Silvo ta porogno, tako da ga bom zdaj zamenil. Menjava? Ja.
Spremljava straže, tako da, ja, znači lahko noč. Ja, enako. Fajn, fajn odspi, jaz sem pa zdaj lepo rit pogrel pa noge, oh, vam je zeb začel. Ura je 20:03, menjava. Menjava. Dobro jutro ponovno, evo, pa cela ekipca budna, hkrati, po dolgom cajtu. Ura je pa 5. Zdaj tole to zadnjo rundo si kar dober potegnil. Sam zebel me je urad, res pa mi je bilo čez kul. Urad zebe. Urad v noge. Ura je 13:06. Silvo pa Martin strajata v tem bivaku. Oba dva imata takole noge zuni, da se malo toplote absorbirajo. Klic narave! Evo, klic narave, uspešno izveden. Če bo tudi vas kdaj zaneslo v divjino, pa boste primorani opraviti klic narave, bi vas sem prosil, da za sabo pač pospravite, a ne? Ker se pač se smej videti, kje ste le tega opravljali. Taka so pravila igre. Drugač bi bilo čisto isto, kot da ne potegnete pač vode doma, če ne zakrijete s kamni vejcami tega mesta. Tako da ne biti packi. In pospravite za sabo. Pa ura je malo čez 9, vsi smo že budni. Mm-hmm. In kako? Ni za pocenjevati tega le mraza in spalke. Ja, spalka je luksus, a ne? Ja, kakor ste videli, naredili smo nek šolsk bivak za v teh razmerah. Drva je bilo tudi dost, tako da smo celo noč kuril. Ampak tako, kaj je Martin rekel, spalko ni za pocenjevati, oziroma če se že odpravljate na kakšno tako pot oziroma kakšno tako avanturo, vzemite spalko res, ker noč je dolga, hladna je, s tem, da v tem letnem času mogli biti saj 10 stopinj hladnej, kaj je bilo, pa je bilo še pri teh stopinjah je bilo kar neprijetno. Spalka je v takih pogojih več kot zlata vredna. Sledi demontaža hotela Pintarič. Dajmo narediti še 360 stopinjsko sliko. To, kakor smo se pa včer potrudili za izdelavo bivaka, se pa po moje še nikoli v svojemu življenju nisem. To je definitivno najbolj kompleksna gradnja, kar sem jo kadarkoli naredil. Tako da, ja, evo, smo že okol. Drva smo porabili praktično vsa. Smo res zadeli pravo količino, ki smo jih včer nabirali. Vse smo pospravili, sam še naravni materiali so ostali. No, ker noč preživeta brez spalne vreče, še ni bila dovolj za vida se, da se voda šel še okrišat. Zdaj pa prevzem kamere. Ja, ja. Kdo prvo, ti ali ti? Ali an van pet pod gan? Ne. Ajde, gremo. Pop. Pa smo. No, pa je prišlo k koncu, ne? Aj, koncu. Hvala, da si se odzval, ja, na mojemu vabilu. Adijo. Adijo, srečno. Jaz sem res uživano, tako da. Ne bomo še kdaj čukaj še. Definitivno, jaz sem za. Kaj več snega, kdaj je bilo tudi zanimivo, skrpla mi gor. Ja, lej, jaz sem za. Ti, če imaš kakšen predlog, sam napiš, jaz sem vedno za take in drugačne zadeve. Če bo še kaj zime, bomo videli, kako pa bo z vremenom. No, če ga ne bo, si ga bomo pa mi naredili. Noč, pičiva mi dva nazaj, dva medvod. Noč, smo na vezi, ja. Tako, smo na vezi. Hvala vam. Uživaj. Ajde, čau, čau. Sem rekel, da moram snemalca valjda opremiti z VP Activerom, a ne, evo, dva Slime. Bafa, kapa seveda, hudi. Uno majca sem si pa dolžil v černe. Ja, ja, no, super, boš imel, evo, ni problema, da boš reprezento, a ne. Ja, itak. VP Activer. I just wanna spend this day with you. I just